Več kot polovica od okoli 624 tisoč upokojencev prejema pokojnino nižjo od praga tveganja revščine. Dobrih 25 tisoč jih prejema manj kot 300 evrov pokojnine. Epidemija je položaj starejših še poslabšala. Vse več se jih po pomoč obrača na Rdeči križ in druge humanitarne organizacije. Marsikdo mora izbirati med plačilom položnic in nakupom hrane. Obiskali smo 3 upokojence, vsak ima svojo življenjsko zgodbo. Skupno jim je to, da se prebijajo skozi mesec z nekaj več kot 400 evrov pokojnine. Anja Šter. Eno sobo grejem, ker če bom grela cel stanovanje klet, mi tudi penzijona bo dosti. 67-letna Emilija Jug živi sama v polkletnem stanovanju v Ljubljani, družbo ji delajo pes in 3 papige. Stanovanje bi bilo treba temeljito prenoviti, a s 450 evri, kolikor ima pokojnine, se komaj prebije skozi mesec. Tamle se plese navira, tlele odzad je čist mokro, tlele mi je pozor, lejte, kako sem jim podgane požarle. Star boiler imam 30 let zatuširati, ja ga ne upam vključiti. Grem reči kolegici. Emilija Jug se je pred 3 leti z 28 leti delovne dobe upokojila zaradi zdravstvenih težav. Predtem več let ni dobila dela, invalidske pokojnine ji niso priznali. 64-letni Ivan Kompan se je kot varilec upokojil pred 6 leti, ko je imel 40 let in 8 mesecev pokojninske dobe. Prejema 403 evre pokojnine, saj mu Zavod za pokojninsko zavarovanje ne priznava 4 let in 10 mesecev delovne dobe, ko je konec 80 let minulega stoletja delal v Srbiji in Črni Gori. Ko sem šel v penzijo, noben me ni na to opozoril, na to delovno dobo. Kar so mi rekli, tu, ko si delal v Jugoslaviji, ti ne priznamo, dokler napolniš 62 let. Potem 63. Skupaj z odraslima otrokoma, oba sta brezposelna in ženo, s katero sta sicer ločena, živi v manjšem socialnem stanovanju v Topolšici. Odplačuje tudi 4000 evrov dolga, ki se ga je v preteklih letih nabralo zaradi nezmožnosti plačevanja najemnine. Če ne bi imel družine, žene, prav če smo ločena, živimo skup, če ne bi ona pomagala, lahko nikakor ne bi mogel preživeti. Največja sramota me pa to, da za skupnih 40 let pa 8 mesecev, da mi mora socialna doplačati do minimalne socialne podpore. 69-letna upokojenka iz Cerkelj pri Krki ostati želi anonimna, prejema 414 evrov vdovske pokojnine. V šivalnici sem delala, predtem sem se poročila, ko sem pa zanosila, mislim, se mogla popustiti, ker nisem imela kje otroke pustiti. Zdaj živi sama v stari hiši z nizko pokojnino, komaj pokrije vse stroške. Če ne bi pomagala še drugje, bi se stežka prebila skozi mesec. Naprimer, jaz zdaj kurim na te pelete, če hočem pelete si vzeti, mi je 1000 evrov moram dati, ker s tem 400 evrov jaz ne morem nobenega kredita vzeti. Meni je to glavno, da vidim, da imam začeke, pa koliko ostane, ne? Naši sogovorniki so 3 od 90 tisoč upokojencev, ki živijo pod pragom tveganja revščine, kar predstavlja skoraj 20% vseh upokojencev. Več kot polovica od 520 400 upokojencev prejema pokojnino nižjo od 703 evrov, kolikor danes znaša prag revščine za enočlansko gospodinjstvo, kar 25 300 jih ima pokojnino nižjo od 300 evrov. Problem revščine je vedno večji. Revščine je ogromno med starejšimi, še posebej samskimi ženskami. Revščina med ženskami je res 2-krat večja kot med moškimi. Tako da je tukaj še en dokaz, da so ženske bolj obremenjene bile, da so bile manj zaposlene, da so bile velikokrat v družini in pa nižje prihodke so imele. Na Rdečem križu Ljubljana je kar tretjina od 12 tisoč prejemnikov humanitarne pomoči upokojencev. Mnogi od njih prejemajo zgolj okoli 200 evrov pokojnine.
Epidemija je položaj starejših še poslabšala. V zadnjem letu so ukrepili dostavo pomoči na domu starejšim. Že v prvem valu smo mi preko 3300 dostav hrane naredili starejšim na dom. Klicev smo imeli preko 1000. Mi smo imeli dežurni telefon odprt ravno za ta namen, da so se ljudje lahko na nas obračali. Številni upokojenci, ki prejemajo najnižjo pokojnino, pa niti ne zaprosijo za pomoč. Revščino dojemajo kot sramoto, pravi tudi 74-letni Jože Likar, ki že 15 let pomaga v okviru Rdečega križa. Revščina, če tako direktno povem, pri nas v naši družbi še vedno stigmatizirana, zato je včasih težko priti do uporabnika oziroma do človeka, ki potrebuje. Ker so pokojnine tako zelo nizke, ljudje zelo šparajo in v bistvu šparajo na hrani. Tako reče gospa, pri hrani lahko prišparam, pri položnicah ne morem. Je šel hladilnik, imaš samo za hrano. Ali stradati, ali pa kupiti hladilnik. Samo kaj mi bo hladilnik, če nimam kaj noter dati, da bi šla kam v gostilno na kavo. Zdaj se ne upam. Nekako se prebivamo, ampak to je težko, da bi se tako življenje pasti. Ne le tisti z najnižjimi pokojninami, skozi mesece stežka prebijajo tudi tisti s povprečno pokojnino. Ta je lani znašala 688 evrov. V bistvu mi, ki smo zaslužili to pokojnino, imamo mizerne pokojnine in meni je žal res, da smo v takem stanju, kot smo. Tako nekdanja medicinska sestra, ki prejema okoli 700 evrov pokojnine. Sramotno je, da upokojencem država ne zagotovi dostojne starosti, je kritična Ana Marija Kejžer z Fakultete za socialno delo. Žalostno je, da težko preživijo tisti ljudje, ki imajo polno pokojninsko dobo, da tisti razmišljajo, ali si bodo ogrevali stanovanje po zimi, ali bodo lahko imeli 2 topla obroka. Tako da tukaj se kaže odnos družbe do starejših, ko si za polno pokojninsko dobo ne moreš zagotoviti dostojnega staranja. In tukaj se ne smemo slepiti, to ni naključje. Te ljudje so na robu, zato ker smo jih na robu pustili. Večina med njih skozi vse življenje ni imela realnih možnosti, da bistveno izboljša svoj družbeni, materialni položaj, kar se jim seveda na starost še toliko bolj pozna. Pred kratkim so poslanci potrdili dvig zagotovljene pokojnine za 40 let delovne dobe za skoraj 40 evrov na 620 evrov. Najnižje invalidske pokojnine na 388 evrov in najnižje pokojnine, to dobivajo denimo tisti z vsaj 15 leti delovne dobe na 280 evrov. Predlog Levice, da bi se slednja dvignila na 442 evrov, so poslanci zavrnili. Nasprotujejo mu tudi v Zvezi društev upokojencev. Tak dvig bi po njihovem porušil pokojninski sistem. Razlika med tistimi, ki so 15 let delali, pa tistih, ki so 40, mora neka razlika biti. Drugače ne bo motivacije do dela. Bojo ni nehali pri 20 letih delati. To niso vsi nesposobni že sami lenuhi. Ali so to ženske, ki so vzgajale otroke in bile doma, ali je bila vmes bolezen, ali stečaj. Pravzaprav ne bi smeli biti debate, ali dvigniti minimalne pokojnine ali ne. Minimalne pokojnine so sramotne in bi sramotne ostale tudi po tem dvigu. Seveda tudi ta višina ne zadostuje za dostojno življenje, zato imajo možnost upokojenci, ki živijo s tako nizkimi pokojninami, uveljavljati na Centru za socialno delo varstveni dodatek. Vendar od 90 tisoč upokojencev pod pragom revščine jih le 23 500 prejema varstveni dodatek. Do njega so sicer upravičeni tisti, ki prejemajo manj kot 591 evrov pokojnine. Imate tudi kakšen varstveni dodatek? Prvo te morajo otroci pomagati, pol lahko šele verjetno varstveni dodatek dobiš. Tako da nisem šla niti spraševati. Seveda velja še vedno nek cenzus glede premoženja, ampak praviloma tisti upokojenci z nizkimi pokojninami tudi nimajo toliko premoženja, da bi ga morali kasneje vračati. Nizke pokojnine zrcalijo odnos družbe do starejših, so jasni sogovorniki. Ta pa je do starejših diskriminatoren, stari so potisnjeni na obrobje, brez vzvodov moči odločanja še dodajajo.